Gripiče izpustil Lavilleni, preskočil, tu pa sedaj najpomembnejša tekma današnjega dne za našo reprezentanco, tek na 3 km za ženske, tudi z Marušo Mišmaš. Včeraj je Maruša tekla nov osebni rekord 8:57.96, tekmovalka, ki napreduje, tudi ona še je izjemno mlada tekmovalka, stara komaj 20 let, na štartni listi pa so sicer naslednje tekmovalke: Kristina Maki, Češka, Charlotte Feuchtberg, Švedska, Emilija Gorecka iz Velike Britanije, Jelena Korobkina, Rusija, potem Sandra Eriksson, Finska, Laura Mueller, Velika Britanija, Sofia Enaoui, Poljska, Svetlana Kucelič, Belorusija, Maureen Koster, Nizozemska, Jennifer Wendt, Avstrija, Julia Viola, Italija in pa Maruša Mišmaš. To je prva favoritinja. Verjetno Jelena Korobkina, letos najhitrejša evropejka s 8:47.61. Tule je krhka ruska državna prvakinja. Potem je tu odlična angležinja Laura Mueller. Ima drugi rezultat v Evropi. Pa Nizozemka Maureen Koster. Odlična je tudi Poljakinja Sofia Enaoui. Po očetu Maročanka, tule je tekmovalka iz Poljske, ki prvič nastopa na velikem tekmovanju, stara pa komaj 19 let. Kuzdeličeva, odlična beloruska tekačica na 3000 metrov za prekami, pa visoka Nizozemka Kostarjeva, izjemno močna tekmovalka, sicer tekačica na 1500 metrov, Italijanka Giulia Viola, dolgoprogašica, in pa Maruša Mišmaš, naša mlada tekmovalka, lani 10. na evropskem prvenstvu v steeplechase, v tej disciplini je tudi državna rekorderka. Nastopila je že pred 2 leti v Göteborgu, takrat na 1500 metrov. No, Maruša Mišmaš pa ima sedaj priložnost, da mejo svojega osebnega rekorda spusti še nekoliko nižje. Državni rekord Javornikove je 8:47.49, se pravi več kot 10 sekund boljši od osebnega rekorda Maruše Mišmaš. Najboljši letošnji rezultat na svetu Sali Džepkozge Kipjego 8:41.72. O svetovnem rekordu morda raje ne bi govoril. 8:16.60. To je več kot pol minute hitreje, kot je letos najboljši rezultat v Evropi. Genzebe Dibaba, Etiopija. Začel se je tek. Maruša Mišmaš tam v ospredju na 5., 6. mestu zaenkrat teče. Dobro. Mišmašova je včeraj v predteku nastopila zelo, zelo dobro in na koncu kronala dober tek s 3. mestom in pa z osebnim rekordom. Na zadnjem evropskem prvenstvu v dvoranah v Göteborgu je zmagala Sara Moreira, Portugalska, pred Corino Harrer, Nemčija, in pa Fionnulo Britton iz Irske. Nobene izmed teh tekmovalk danes ni na štartu. Mišmaševa se dobro drži po 400 metrih, je na 6. mestu, toda težave sedaj šele pridejo, če lahko rečem težave, kajti celotna skupina je še relativno skupaj. Kudzeličeva iz Belorusije vodi, pa Mueller, Gorecka. Muellerjeva je najhitrejša tekačica, je sicer specialistka za tek na 1500 metrov, 4:00.07 je njen osebni rekord na 1500 metrov. Tudi zaradi te osnovne hitrosti je tule med favoriti. Maruša Mišmaš pa je nekako presedlala iz teka na 400 metrov z ovirami na tek na srednje, dolge proge in pa seveda na steeplechase, kjer ima še neslutene možnosti razvoja. Piotr Lisek. To je uspešen skok na 5:85, medtem pa je že trikrat podaril 5,90 m.
La Villeni 5.95 ne skače. Gripič ima še en poizkus na tej višini. Gripič je dokončno drugi, Piotr Lisek Poljska pa tretji. Torej, Poljak Lisek je torej na tretjem mestu s 5.85, Aleksander Gripič pa drugi. Kot kaže, a ne? Če ne bi danes imel prav ekstremnega dne. Renault La Villeni, 5.90 m, drugi nastop danes, La Villenija in Francija bo, kot kaže, dobila drugo zlato medaljo po Martinu Lagardu, ki je bil včeraj najboljši v teku na 60 metrov z ovirami. Je res brez konkurence. Tole bo že njegova deveta zlata medalja na največjih tekmovanjih. Kot sem povedal, manjka mu samo naslov svetovnega prvaka. V Moskvi je bil drugi na svetovnem prvenstvu, letos pa bo prvi favorit v Pekingu koncem avgusta. La Villeni takole verjetno že lahko proslavlja zlato medaljo. Brez težav La Villeni, izjemen akrobat je ta Francoz doma iz mesta Clermont-Ferrand v centralnem masivu. Clermont-Ferrand je znan še po eni stvari in sicer po tovarni pneumatik Michelin. Njegov mlajši brat Valentin pa danes na šestem mestu. Tekačice na 3 kilometre so sedaj v drugem kilometru. Na sedmem mestu teče Mišmaševa, Kuzdelič in pa Mjujer na prvih dveh mestih, pa potem Rusinja Jelena Korobkina. Zaenkrat še zelo čvrsta skupina, no Aleksander Gripič je pravkar izpadel pri skoku v palici in samo še Renault La Villeni Francija bo sedaj le postavil letvico kam, morda na višino 603, kar bi bil letos najboljši rezultat v Evropi in pa na svetu. Mišmaševa se zaenkrat še kar solidno drži, upajmo, da bo čim dlje zdržala v tempu najboljših trenutno teče na osmem mestu. Pri suvanju krogle so tekmovalke že sredi pete serije. No, Mišmaševa pa sedaj popušča. Sedaj popušča Maruša Mišmaš, Kuzdeliševa diktira silovit tempo, Mjujer druga, Korobkina na tretjem mestu, četrta je potem Eriksonova, tam je tudi Italijanka Viola in pa visoka Morin Koster iz Nizozemske. No, Maruša Mišmaš se nekako pobrala. Treba je ustrajati, držati tekmovalke čim dlje najboljše, 2 kilometra. Sedaj pa sprememba tempa, ki pomeni, da bodo mnoge tekmovalke zaostale. To je Maureen Koster, odlična tekačica na 1500 metrov. Letos četrta na velikem mitingu v Birminghamu, kjer je bila najboljša neafriška tekmovalka. Za Dibabo Kipjegovo je bila Kosterjeva, ki je sedaj silovito potegnila. Štiri kroge do cilja, Maruša Mišma zaostaja, je trenutno na osmem mestu. Medtem trenutek, da pogledam, kaj se dogaja pri troskoku. Tekmovanje, ki smo ga zaenkrat bolj malo spremljali. V troskoku vodi Oprea Romunija 16.74 pred Sorokinom, Rusija 16.65 in Conovom, Bolgarija 16.51. Kosterjeva odlično diktira tempo v tej skupini, povsem je razbila grupo, Mišmaševa zaostaja, teče na osmem mestu. Koster, Mjujer, pa Korobkina in Kuzdelič. Korobkina gre naprej,
Letos 4 nastopi, 4 zmage. Med temi 4 tekmovalkami je treba iskati nosilke medalj. Mišmaševa še naprej na 8. mestu. 2 kroga do cilja. Koster, Korobkina, Mjujer. Mjujerjeva je najhitrejša v tej skupini, to je jasno. Tudi Kosterjeva je dobra finišerka, če vemo, da ima osebni rekord 4.04 na 1500 metrov. Sedaj Mjujerjeva počasi pripravlja finiš. Korobkina je prevzela vodstvo. Kuzdelišjeva iz Belorusije druga. Korobkina, Kuzdelič. No, Mjujerjeva pa presenetljivo izgublja stik z najboljšimi. Kosterjeva je tretja, zadnji krok. Mišmaševa na 8. mestu za enkrat. Korobkina ali Kuzdelič. Korobkina sedaj silovito finišira. Jelena Korobkina pa Svetlana Kuzdelič iz Belorusije. Zadaj bor za bronasto medaljo in sedaj finiš za zlato. Korobkina ali Kuzdeličeva. Korobkina prva, Kuzdelič je na 2. mestu, tretja je Kosterjeva. Mišmaševa se bori za 8. mesto z Ventovo in Mišmaševa je prišla torej na 8. mesto. Lahko smo zadovoljni z rezultatom Maruše Mišmaš, ki je prehitela 4 tekmovalke v silovitem finišu. Tule pa nova evropska dvoranska prvakinja Jelena Korobkina iz Rusije. Rusinja je prišla z najboljšim rezultatom te sezone na to evropsko dvoransko prvenstvo in tudi upravičila vlogo favoritinje. Sedaj pa Renault Lavilleni. Tokrat ni uspel Renault Lavilleni. Korobkina uradno 8.47.62. Še enkrat Francoz Renault Lavilleni. ...604 cm je višina, ki jo je Lavilleni prvič podrl. Mišmaševa je osvojila 8. mesto s časom 8.59.51. Čestitke naši mladi tekmovalki. Prva Korobkina 8.47.62. Druga Kuzdelič Belorusija 8.48.02. Tretja Morin Koster iz Nizozemske 8.51.64. Potem naprej četrta Mjujer Velika Britanija, peta Eriksson Finska, šesta Enaui Poljska, sedma Viola Italija in osma Maruša Mišmaš. 8.59.51 smo lahko, rečem, več kot zelo zadovoljni z nastopom naše mlade tekmovalke, ki se bo sedaj seveda pripravljala na poletno sezono, kjer mislim, da lahko kar izdatno popravi vse